Splošna bolnišnica Brežice je najmanjša slovenska regijska bolnišnica. Začetki njenega delovanja segajo v sredino 19. stoletja, na današnji lokaciji pa bolnišnica deluje že od leta 1889. Danes skrbi bolnišnica za okrog 70 tisoč prebivalcev Brežiške, Krške in Sevniške občine. Bolnišnične dejavnosti pa se izvajajo v 7 stavbah, skoraj 8 tisoč kvadratnih metri tlorisne površine in 153 posteljami. Splošna bolnišnica Brežice izvaja ukrepe učinkovite rabe energije od leta 2002. V tem obdobju smo prenovili kotlovnico, zamenjali glavni energent in pa obnovili oziroma energetsko sanirali objekte bolnišnice. V tem obdobju od leta 2002 se nam je poraba toplotne energije prepolovila. Za sodelovanje v projektu REKO smo se odločili zaradi naraščanja porabe električne energije. Namen projekta REKO je bil v praksi preveriti, koliko energije je mogoče v nestanovanjskih stavbah prihraniti z nastavitvijo optimalnega delovanja vgrajenih energetskih sistemov. Gre za sistematičen in interdisciplinaren pristop, katerega osnova je izvajanje neinvesticijskih ukrepov učinkovite rabe energije in ukrepov učinkovite rabe energije s kratko dobo vračanja. Optimizacija se začne z izbiro objektov in določitvijo strateških ciljev projekta. Nadaljuje pa s pregledom stavb, ki je osnova za izbiro in izvedbo ukrepov. Pomembno je, da so doseženi rezultati ustrezno vrednoteni ter da tehnično osebje in uporabniki stavbe z optimizacijo nadaljujejo tudi po koncu sodelovanja z zunanjim strokovnjakom. Za zaposlene v splošni bolnišnici Brežice so bile v okviru projekta REKO izvedene različne motivacijske dejavnosti za učinkovitejše ravnanje z električno energijo. S pravilnim prezračevanjem prostorom, ugašenjem luči in elektronskih naprav, primerno nastavitvijo temperatur v prostorih in drugimi ukrepi, je bilo doseženo 5-odstotno zmanjšanje rabe električne energije. Z izvedbo tehnične optimizacije pri pripravi sanitarne tople vode z lokalnimi grelniki, uporaba lokalnega kondenzacijskega kotla za ogrevanje ene od stavb in znižanju povprečne temperature vode na izhodu iz glavnega kotla pa se je zmanjšala tudi raba toplote. Doseženo skupno zmanjšanje rabe energije je ocenjeno na skoraj 6% glede na leto 2011. S sodelovanjem v projektu REKO smo uspeli zmanjšati rast rabe električne energije in dodatno zmanjšati rabo toplote. Hkrati pa smo pridobili nove izkušnje in ideje za delo v prihodnje, saj se zavedamo, da ohranjanje rezultatov pomeni neprestano prizadevanje za učinkovitejšo rabo energije vseh zaposlenih. Izvajanje projekta REKO v splošni bolnišnici Brežice je bilo za nas velik izziv. V bolnišnico smo prinesli zunanji pogled na optimalno delovanje energetskih naprav in ravnanje z energijo na splošno. Doseženih dobrih rezultatov pa ne bi bilo brez podpore vodstva ter dobrega sodelovanja s tehničnim osebjem in drugimi zaposlenimi vključenimi v projekt. Izkušnje z izvajanjem pilotnih projektov REKO kažejo, da veliko nestanovanjskih stavb ne deluje optimalno. Potencial za zmanjšanje rabe energije z optimizacijo delovanja energetskih sistemov v pilotnih stavbah projekta je ocenjen na 10%. Možnosti za optimizacijo obratovanja stavb torej so in z njimi možnosti za manjše stroške delovanja stavb, boljše bivalne in delovne pogoje in prijaznejši odnos do okolja. Ste z nami?